Spoštovani gostje, lepo pozdravljeni pred Domom kulture Slovenske Konjice. Na pomoč vam kličemo na današnji 9. avgust, dan gasilca Gasilske zveze in občine Slovenske Konjice. Uvodoma smo prisluhnili godbi na pihala Slovenske Konjice in godbi na pihala Ljubečna. Ob današnji priložnosti bomo blagoslovili novo avtovozilo z lestvijo, zato na prizorišče vabim arhidiakona Jožeta Vogrina, da opravi blagoslov. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami in s tvojim duhom. Dragi gospod župan, dragi gospod poslanec, dragi gasilski tovariši, bratje in sestre. Prisluhnimo najprej modrosti, stari modrosti Svetega pisma. Iz pisma apostola Pavla Kološanom. Sestre in bratje, kot Božji izvoljenci, sveti in ljubljeni, si oblecite čim globlje usmiljenje, dobrotljivost, ponižnost, krotkost, potrpežljivost. Prenašajte drug drugega in odpuščajte drug drugemu. Če ima kateri kaj se pritožiti proti kateremu. Kakor je Gospod odpustil vam, tako tudi vi odpuščajte. Nad vsem tem pa naj bo ljubezen, vez, ki vse dela popolno. In Kristusov mir naj kraljuje v vaših srcih, saj ste bili tudi poklicani vanj k enem v enem telesu in hvaležni bodite. Kristusova beseda naj v vsem bogastvu prebiva med vami. V vsej modrosti se med seboj poučujte in spodbujajte. S psalmi, hvalnicami in duhovnimi pesmimi hvaležno iz srca prepevate Bogu.
In vse, karkoli delate, v besedi ali v dejanju, vse delate v imenu Gospoda Jezusa in se po njem zahvaljujte Bogu Očetu. To je Božja beseda. Bogu hvala. Molimo, slavljeni, hvaljen si Bog naš Oče. Človeškim umom in delom poskrbiš, da se vsaka tvoja stvar lahko spopolni in tako z iznajdbami človeškega rodu čudovito razodevaš svojo veličino in dobroto. Prosimo te, naj vsi, ki bodo to lestev, to napravo, ta izum učinkovito in koristno uporabljali, naj jim bo pomoč v vsakdanjem življenju in naj spoznajo, kako si ti čudovito v svojih delih in si ti prizadevajo še bolj vneto služiti. Vsemogočni Bog po svojem Sinu, našem Gospodu Jezusu Kristusu, nas povezuješ v eno družino in nam naročaš, naj skrbimo drug za drugega in si pomagamo. Prosimo te, blagoslovi to gasilsko lestev, ki jo danes izročamo svojemu namenu. Na naši gasilci in vsi ljudje, ki bodo to napravo uporabljali, rastejo zmeraj pripravljenosti pomagati drugim, posebej tistim, ki so jih prizadele naravne nesreče ali druge preizkušnje. Tako bomo združeni z močmi gradili kraljestvo tvojega Sina Jezusa Kristusa. Ponižno se priporočimo tudi svetemu Florjanu, zavetniku gasilcev. Sveti Oče, vsemogočni večni Bog, s čudovitim pričevanjem svetnikov vedno znova poživljaš moč svoje cerkve. Svetega Florjana, zavetnika gasilcev, si vodil po poti življenja in mu dal moč, da je ostal zvezdom mučeniške smrti. Na njegovo priprošnjo nas varuj častnega in večnega ognja in drugih nevarnosti, da bo tudi naše življenje obrodilo večne sadove po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Naj bo ta nova gasilska lestev blagoslovljena v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Sedaj pa prosim župana Darka Ratajca in poveljnika Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariša Avguština Hlasteca, za predajo ključev. Zadam ti ključe, da se spitiš sedina, ko počneš učiti. Hvala. In skrbno razumem naše zavezile.
Spoštovani vsi zbrani, tovariši in tovarišice gasilke, cenjeni gostje. Še enkrat vam izrekam dobrodošlico tukaj v Domu kulture Slovenske Konjice na današnji 9. avgust, dan gasilca v občini Slovenske Konjice. Uvodoma smo prisluhnili Žani Višnar pod mentorstvom Andreje Obrul, ki nam je odpela pesem Elde Viler, Samo nasmeh je bolj grenak. Dovolite mi, da v naši sredini toplo pozdravim člana upravnega odbora Gasilske zveze Slovenije in predsednika regijskega sveta Celje, tovariša Ivana Jezernika. Župana občine Slovenske Konjice, gospoda Darka Ratajca. Poslanca v Državnem zboru Republike Slovenije, gospoda Bojana Podkrajška. Poveljnika civilne zaščite občine Slovenske Konjice, gospoda Branka Soliča. Arhidiakona, gospoda Jožeta Ogrina. Poveljnika Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariša Avguština Hrasteca. Častnega predsednika Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariša Stanislava Hrasteca. Predsednika in poveljnika PGD Slovenske Konjice, tovariša Aljaža Tomažiča in Andreja Tomažiča. Prav posebno pozdrav vatrogasni zajednici grada Zabok. Pozdrav tudi predstavnikov podjetja Rosenbauer, gospodu Slavko Petrovu. In predstavniki sosednjih gasilskih zvez in Gasilske zveze Celjske regije, prejemniki najvišjega gasilskega priznanja Matevža Haceta in kipca gasilca, občinske svetnice in svetniki, predstavniki lokalne skupnosti in gospodarskega življa in gasilke in gasilci, občani in občanke, krajani in krajinke. Zvok sirene nas je leto že 20. leto zapored, natančno ob 18. uri in 9 minut, spomnil na hudo neurje s točo, ki je prizadelo širše območje Konjiškega tistega 9. avgusta 2004. Le nemočno smo takrat opazovali škodo, ki jo je napravila toča, ki je takrat rešetala strehe naših domov in neusmiljeno klestila vse, kar se je klestiti dalo. Tisti dan smo občani Slovenskih Konjic še posebej močno občutili, kaj pomeni solidarnost med ljudmi. Bili smo deležni nesebične pomoči naših gasilk in gasilcev, ki ste tedaj strnili vrste in z roko v roki pomagali pomoči potrebnim. Ta dan nas je povezal do te mere, da je bil 9. avgust razglašen za dan gasilca v občini Slovenske Konjice. Simbolizira duh solidarnosti, ki je takrat zavel po naši dolini in vsako leto se mu poklonimo na prav poseben način. Prostovoljno gasilsko društvo Slovenske Konjice je minulo leto obeležilo 150. obletnico ustanovitve, zato na tem mestu k besedi vabim predsednika Prostovoljnega gasilskega društva Slovenske Konjice, tovariša Aljaža Tomažiča. Spoštovane gasilke, spoštovani gasilci, cenjeni gostje. Danes se srečujemo po obletnici dogodka, ki je vsem nam ostal spomin. Pred natanko 20 leti je naše mesto prizadela huda toča, ki je povzročila veliko škode. Enako, a v manjšem obsegu se je zgodila tudi 13. julija letos, ko smo posredovali na več kot 150 objektih. Hudo pomnik. S pomočjo sosednjih gasilskih društev, podpore Gasilske zveze Slovenske Konjice, civilne zaščite Slovenske Konjice in občine Slovenske Konjice smo v 6 dneh uspeli sanirati prvo škodo. Iz srca se zahvaljujemo vsem našim članom, ki smo v 6 dneh opravili več kot 1800 ur prostovoljnega dela. V takšnih trenutkih se pokaže moč skupnosti. Skupaj smo se pomagali, skupaj smo obnavljali in skupaj smo se postavili na noge. Danes pa imamo tudi poseben razlog za veselje in ponos. Prevzemamo novo avtolestev, ki bo še dodatno okrepila našo sposobnost odzivanja na izredne razmere. To vozilo simbolizira našo pripravljenost in zmožnost soočanja z izzivi, ki jih prinaša prihodnost.
S tem vozilom bomo še hitreje in učinkoviteje pomagali vsem, ki bodo v stiski. Naj bo to vozilo simbol našega upanja in naše moči. Naj nas opomni, da smo skupaj močnejši in da lahko skupaj premagamo vse ovire. Hvala vsem, ki ste omogočili nakup tega vozila in hvala vsem, ki ste danes z nami, da skupaj obeležimo ta pomemben dan. Naj bo prihodnost svetla in polno uspehov za našo skupnost. Hvala z gasilskim pozdravom, na pomoč. Hvala tovarišu Tomažiču. Sedaj pa k besedi vabim predsednika Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariša Tomaža Paholeta. Letos mineva že 20 let, odkar smo se soočili z naravno ujmo večjih razsežnosti na Dravinjsko dolino. Takrat se je solidarnost med gasilci in občani izkazala kot posebna vrednota medsebojne pomoči v nastali nesreči. Spomini še kar živijo in prihajajo na plano. Sploh sedaj, ko smo skoraj pred slabim mesecem doživeli podobno katastrofo. Spet smo pokazali in dokazali, da znamo stopiti skupaj in marsikateri dom ali gospodarski objekt zavarovali pred dežjem. Zelo nas razžalosti miselnost ljudi, saj mnogi od gasilcev pričakujejo skoraj nemogoče. Na primer tudi to, da bomo namesto krovcev prekrivali strehe, a to žal ne gre. Zavedati se moramo, da je varnost gasilcev na prvem mestu. Žal nimamo ustrezne opreme. Tukaj mislim predvsem na vrhno tehniko in ravno to je lahko glavni razlog, ki lahko hitro privede do nesreče. V prihodnosti bomo morali misliti tudi na to in dati še dodatni poudarek o nabavi primerne opreme. Izredno pa sem vesel, da nam je še kako prav prišla nova gasilska avtolestev. Nekateri objekti imajo zelo strme strehe, ni se vedelo, kakšno je ostrešje. Posredovanje z navadnimi lestvami pa je bilo precej nevarno. Kakor kaže trend vremenskih razmer zadnjih let, bomo očitno avtolestev večkrat potrebovali, čeprav si tega ne želimo. Županom, občinskim svetnikom in občinski pravi se še enkrat zahvaljujem za posluh pri nabavi in realizaciji tako želene nove gasilske avtolestve. S to pridobitvijo je Gasilska zveza Slovenske Konjice še močnejša in lahko še bolj varno in hitro poskrbi za varnost občanov. Ob današnjem dogodku pa moram vsekakor izpostaviti, da letos mineva 40 let od prvih državnih prvakov naše zlate desetine iz PGD Slovenske Konjice. Tudi leta kasneje so osvajali še veliko medalj na velikih tekmovanjih in olimpijadah. Ob zaključku pozdravnih besed moram posebej poudariti, da danes praznujemo in se veselimo naših skupnih uspehov, ki so zapisani v zgodovino. Gasilstvo ima svojo tradicijo in bogato dediščino, tudi na Konjiškem, saj smo v lanskem letu praznovali 150-letnico prve požarne obrambe. Vsekakor pa vsem, ki so vključeni v našo gasilsko zvezo, izrekamo praznikov Dan gasilca, Dan solidarnosti občin Slovenske Konjice, iskrene čestitke in vas vabim k nadaljnjemu, k aktivnemu sodelovanju v dobrobit naših občanov, kajti njihova varnost je naša skupna naloga in prioriteta. Še vedno velja in bo tudi naprej v službi ljudstva. Na pomoč! Hvala tovarišu Paholetu. Sedaj pa na oder ponovno vabim mlado pevko Žano Višnar, ki se solo petja uči pod mentorstvom Andreja Obrul in nam bo zapela pesem Elde Viler, Nora je misel. Žana, oder je tvoj. Cosa mi scianzi, nasci
Sedaj pa za nekaj besed o današnji svečanosti k mikrofonu vabim župana občine Slovenske Konjice, Darka Ratajca. Spoštovane gasilke, gasilci, dragi občani, spoštovani gostje. Danes praznujemo dan spomina dogodke izpred 20 let. Dan, ki je posvečen vsem vam, ki svojim pogumom, predanostjo in nesebičnostjo skrbite za varnost naših domov in celotne skupnosti. Je dan, ko se poklonimo gasilstvu, plemenitemu poslanstvu, ki ga v naši skupnosti gojimo že 150 let. Vedno ste tam, ko je najbolj potrebno, ko se večina umika v varna zavetja, ste vi tisti, ki hitite proti nevarnosti, da pomagate. To nas navdaja s spoštovanjem in z občudovanjem. Gasilstvo je način življenja, je služenje skupnosti, je solidarnost in tovarištvo, ki se kaže ne samo v vrstih kriz in izjemnih dogodkov, ampak tudi v vsakdanjem življenju. Danes se želim tukaj ponovno, imeno celotne občine in tudi v svojem imenu, zahvaliti vsem skupaj in vsakemu izmed vas. Vaše delo je nenadomestljivo in vaša prisotnost nas pomirja. Brez vas bi bila naša skupnost revnejša, manj varna, predvsem pa manj povezana. Naj bo današnji dan ne le priložnost za praznovanje, ampak tudi za razmislek vseh v zavedanju pomena vašega dela za vse nas. Ponosni smo, da imamo v naši sredini tako predane in srečne ljudi, ki nas s temi vrednotami bogatite, predvsem pa z njimi vzgajate mlade rodove gasilk in gasilcev.
Naloga lokalne skupnosti je, da zagotavlja primerne pogoje za sodelovanje vas in to počnemo odgovorno in bomo počeli tudi naprej. V tem trenutku bi se še rad posebej zahvalil vsem vam in vsem društvom, ki so pomagali sedaj mesec nazaj pri odpravi nesreč oziroma posledic neurja. Ne samo tisto soboto in nedeljo, še dneve potem ste bili tam in pomagali ljudem. Povednik je povedal, da nekateri pričakujejo več, včasih verjetno tudi s grenkobo. Poslušajte to, ampak verjamem, da so za očeh in hvaležnost, ki ste deležni od tistih, ki jim pomagate, to tehta. Torej, še enkrat vam iskrena hvala za vse, kar počnete. Želim vam, da bi ostali varni pripravljeni svojega plemenitega dela in da bi se vedno zavedali, kako izjemno vas cenim. Hvala in vedno še naprej. Hvala županu, sedaj pa besedo predajam članu upravnega odbora Gasilske zveze Slovenije, tovarišu Ivanu Jezerniku. Spoštovani državni poslanec, spoštovani župan, spoštovani gasilci, gasilke, cenjeni gostje in pa dragi prijatelji. Dobrodošli na današnjem praznovanju ob dnevu gasilca in dnevu solidarnosti. Zbrali smo se, da obeležimo in počastimo delo ter predanost vseh vas, ki nesebično prispevate k varnosti in dobrobit naše skupnosti. Vaša prisotnost in podpora na današnjem dogodku sta dokaz, kako pomembno je naše skupno delo in sodelovanje. Vsako leto se na ta dan spominjamo velike nesreče, ki je neurje s točo poškodovalo velik del ostrešja v Slovenskih Konjicah. Ta dogodek je bil preizkus naše pripravljenosti, solidarnosti in vztrajnosti. Gasilci iz Celjske regije in ostale sile zaščite in reševanja so se združili in pokazali izjemno požrtvovanost ter pogum. Vaša hitra in učinkovita reakcija je preprečila še večjo škodo in pomagala našim sokrajanom v najtežjih trenutkah. Ta večjo škodo, ta dogodek je bil tudi opomnik, kako pomembno je, da smo vedno pripravljeni in da delujemo kot ena enota. Danes praznujemo ne le vaš pogum in predanost, temveč tudi moč skupnosti, ki se združi v času stiske. Vaša pripravljenost pomagati in sodelovati je navdih za vse nas. Gasilci ste srce in duša naše skupnosti. Vaša predanost pa je neprecenljiva. Vaše delo ni le gašenje požarov in reševanje življenj, temveč tudi izobraževanje in ozaveščanje javnosti o pomenu preventive in varnosti. S svojim delom prispevate k boljši in varnejši prihodnosti za vse nas. Posebej bi želel izpostaviti današnji pomembni dogodek, prevzem nove gasilske avtolestve. Ta pridobitev bo še dodatno okrepila naše zmogljivosti in nam omogočila še hitrejše in učinkovitejše posredovanje v primeru nesreč. Nova avtolestev je rezultat trdega dela in sodelovanja vseh vpletenih, za kar se iskreno zahvaljujem. Prepričan sem, da bo ta nova oprema veliko pomoč pri našem delu in prispevala še k večji naši skupnosti. Naj se ob tej priložnosti zahvalim Gasilski zvezi Slovenske Konjice, občini Slovenske Konjice in Poveljstvu civilne zaščite Slovenske Konjice za organizacijo tega dogodka. Vaša podpora in sodelovanje sta ključ za uspešno delovanje naših gasilskih društev. Brez vaše pomoči in koordinacije bi bilo naše delo veliko težje. Skupaj smo močnejši in bolj učinkoviti. Dragi gasilci, hvala vam za vse, kar počnete. Vaša pripadnost, pogum in solidarnost so vrednote, ki jih cenimo in spoštujemo.
Naj vam današnji dan prinese veselje in ponos, saj ste pravi junaki naše skupnosti. Vaša prizadevanja in dosežki so navdih za vse nas in dokaz, da lahko s skupnimi močmi premagamo vse ovire. Hvala vam, ker ste, dragi naši gasilci in vsi, ki sodelujete v sistemu zaščite in reševanja. Veliko uspeha tudi v prihodnje, seveda vas pozdravljam tudi jaz z gasilskim pozdravom Na pomoč. Hvala tovarišu Jezerniku. Svečanost, kot je današnja, je pravi trenutek za to, da se zahvalimo tistim, ki svoj prosti čas in srce v veliki meri poklanjate delovanju gasilstva Dravinjske doline in da izpostavimo pomembne jubileje in dosežke. Tako bomo v naslednjih minutah podelili plakete Gasilske zveze Slovenske Konjice in zahvalno listino, zato prosim, da se mi na prizorišču pridružijo predsednik Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariš Tomaž Pahole, poveljnik civilne zaščite občine Slovenske Konjice, tovariš Branko Sovič in župan občine Slovenske Konjice, Darko Ratajc, da skupaj podelijo plakete. Pa začnimo z zahvalnimi listinami. Listino zahvale za izjemno večletno podporo in druge pomoči prostovoljnim gasilskim društvom Gasilske zveze Slovenske Konjice prejme Matej Nareks. Bronasto plaketo prejme Herbert Lešnik. Herbert Lešnik je član prostovoljnega gasilskega društva Slovenske Konjice od leta 1985 in ima opravljen tečaj višjega gasilca prve stopnje. Operativni član je od leta 1986, je šofer in strojnik, ki ima za seboj več kot 180 intervencij. Opravil je že slednje usposabljanja. Osnovni tečaj za gasilca, nadaljevalni tečaj za gasilca, tečaj za vodjo skupine in tečaj za usposabljanje gasilcev za delo z motorno žago. Odraz njegovega dela so tudi prejeta odlikovanja, priložnostno odlikovanje Gasilske olimpijade Celje 2022, plaketa gasilskega veterana, gasilska plamenica 3. stopnje, značka za delo v operativi 30 let, značka za delo v operativi 20 let, značka za dolgoletno delo 30 let, priznanje Gasilske zveze 1. stopnje, priznanje Gasilske zveze 2. stopnje, značka za dolgoletno delo 20 let, značka za delo v operativi 10 let, priznanje Gasilske zveze 3. stopnje in značko za dolgoletno delo 10 let. Bil je član tekmovalne desetine članov vrsto let in redno sodeluje v intervencijah, veliko pomaga občanom z delom z avtolestjo ter skrbi za vozni park. Še posebej se je izkazal z delom z avtolestjo v času naravne katastrofe leta 2004. Na podlagi navedenih dejstev ga društvo predlaga za bronasto plaketo Gasilske zveze Slovenske Konjice. Sedaj na oder vabim Saša Lovrenčiča. Saša Lovrenčič je diplomirani inženir strojništva in je od leta 2005 član prostovoljnega gasilskega
gasilskega društva Laporje in od leta 2015 član prostovoljnega gasilskega društva Žiče. Počinil je gasilski častnik prve stopnje, bil je član komisije za mladino pri Gasilski zvezi Slovenske Konjice, za napredovanje pa je opravil številne specialnosti, kot so motorna žaga, informatik, helikopter, IDA, tehnični reševalec, modul A, nevarne snovi, požarji v naravi, bolničar, dvocevni predori, specialist za vrvno tehniko in inštruktor. Saša je eden redkih gasilcev, ki se lahko spopade z vsako situacijo na terenu, zato so žiški gasilci izjemno ponosni, da imajo v operativi takšnega člana. Skupino operativcev se je leta 2018 udeležil odpravljanja posledic neurja v Črnomlju, leta 2022 pa se je udeležil gašenja požarov na Krasu. Za svoje nesebično delo in trud je prejel priznanje Gasilske zveze Slovenske Konjice prve, druge in tretje stopnje. Že 10 let opravlja gasilsko službo in dela v operativi. Zaradi vsega naštetega ga prostovoljno gasilsko društvo Žiče predlaga za bronasto plaketo Gasilske zveze Slovenske Konjice. Naslednji prejemnik je Kristjan Ovčar. Kristjan Ovčar je v društvo vstopil leta 2005 ter leta 2007 postal operativni gasilec. Za seboj ima 240 opravljenih intervencij iz različnih področij. Od leta 2021 ima podeljen čin višji gasilec prve stopnje. Prejel je že kar nekaj odlikovanj, priznanje Gasilske zveze prve stopnje, značka za delo v operativi 10 let, priznanje Gasilske zveze druge stopnje, značka za dolgoletno delo 10 let ter priznanje Gasilske zveze tretje stopnje. Opravljenih ima veliko usposabljanj za sabo, v katera je vložil svoj prosti čas ter izkazal pripadnost gasilstvu. Med letoma 2013 in 2023 je bil član nadzornega odbora prostovoljnega gasilskega društva Slovenske Konjice. Na podlagi navedenih dejstev ga društvo predlaga za bronasto plaketo Gasilske zveze Slovenske Konjice. Naslednji prejemnik plakete je Dušan Arzenak. Dušan Arzenak je dolgoletni član društva. Že kot mladinec se je udeleževal gasilskih tekmovanj, pozneje pa je uspešno nastopal z tekmovalno desetino. Kot operativni član je svojo požrtvovalnost pokazal pri udeležbah na številnih intervencijah ter usposabljanjih. Nepogrešljiv je pri raznih opravilih v društvu in servisiranju izoliranih dihalnih aparatov ter gasilnikov. Veliko svojega časa posveti predvsem preventivni dejavnosti na terenu, kjer osvešča občane o požarni preventivi ter opravlja redne preglede mestnega hidrantnega omrežja in dolgoletni gospodar gasilskega doma. Na podlagi navedenih dejstev ga društvo predlaga za bronasto plaketo Gasilske zveze Slovenske Konjice. Sedaj pa na oder vabim Tomislava Vrhovška. Tomislav Vrhovšek je član prostovoljnega gasilskega društva Draža vas od leta 1980 in je svojo vključitvijo nadaljeval dolgoletno družinsko tradicijo deda, očeta, bratov in sester. V začetku se je pridružil pionirskim in mladinskim vrstam in aktivno sodeloval v tekmovalnih enotah. Hitro je pristopil k temeljnemu izobraževanju in z leti dosegel čin nižjega gasilskega častnika ter postal stalni član operativne enote. Delo operativnega člana opravlja aktivno, vestno in požrtvovalno že več kot 30 let, za kar je opravil mnoga dodatna specialna usposabljanja. Svoje znanje je nadgradil tudi na področju prve pomoči, saj deluje tudi kot prvi posredovalec. Kot operativni član je pripravljen vedno pomagati človeku v stiski, redno se odziva na gasilske intervencije in gasilske vaje ter druge dogodke. Je stalni član tekmovalne enote članov B.
Med letoma 2008 in 2013 je bil izvoljen kot član nadzornega odbora, od leta 2013 naprej pa v društvu deluje kot predsednik disciplinske komisije. Za svoj prispevek k razvoju gasilstva je v teh letih prejel mnoge nagrade, zahvale in priznanja ter odlikovanja. Na podlagi navedenih dejstev ga društvo predlaga za bronasto plaketo Gasilske zveze Slovenske Konjice. Sedaj pa bomo podelili še zlato plaketo. Zlata plaketa v zahvalo za zasluge pri razvoju gasilske organizacije ter požarne varnosti v občini Slovenske Konjice prejme župan Darko Ratajc. Tako, iskrene čestitke vsem prejemnikom plaket Gasilske zveze Slovenske Konjice, hvala podeljevalcem, vsem skupaj pa seveda tudi mi želimo uspešno nadaljnje delo v vrstah gasilcev. Spoštovani gostje, upam, da nas bo solidarnost povezovala tudi v prihodnje in glede na strnjene vrste, ki smo jim bili priča na današnji prireditvi, sem prepričana, da se nam občanom v prihodnje ni bati za našo varnost. Sedaj pa vas vse lepo vabim na prijetno druženje v veliko galerijo Doma kulture ter vam želim prijeten preostanek dneva. In da ne pozabim, na pomoč do prihodnjega 9. avgusta.